Ko je šel Mojzes na goro, je na njej dobil zapisano postavo, 10 zapovedi. Ne? Ampak še bolj pomemben kot to je, da je gledal Boga iz obličja v obličje, ne? Da sta si bila bliz. Zato je, kot kasneje izvemo, njegov obraz, ko se je vrnil v tabor, žarel, da ga niti gledati niso mogli. Kasneje je David to isto zapisano postavo, ne, kot materialni dokaz zaveze med Gospodom in ljudstvom prenesel na goro, na Sionsko goro. Ali pa Elija, ko je šel on na goro, je pretresen, ne, skrajno pretresen, doživel prisotnost Boga. To se mu je zgodil na gori. Jezus je šel na goro skupaj s 3 apostoli in se je temu pričo njih spremenil, oziroma njegovo obličje, njegov obraz je postal poveličen. Ne? In je s tem prav na gori že vnaprej pokazal, kaj ga čaka, ali pa kaj čaka vsakega od nas, namreč, da bomo poveličeni. Verjeten me prav zato vleče na goro sem, ker se mi zdi, da lahko na njej doživljam prisotnost Boga. Ne? Ampak prisotnost osebnega Boga, tazga, ki se zanima zame, ki želi biti v zavezi z mano, ne? Ki želi biti v prisrčnem odnosu z mano, ki želi hoditi z mano. Ampak se mi zdi, da moram imeti na goro zaradi tega, da izstopim iz vsakdanjega življenja, da imam kakor možnost temu Gospodu, da me sploh prevzame svojo prisotnostjo, ne, pa svojo osebnostjo, ki jasno, da je mnogo večja, kot si jo jaz lahko predstavljam, ampak glih tukaj jo pa lahko slutim, sem lahko v odnosu z njo. Ja, krasna stvari.